ful, ki si predstavlja, narediš prvo tatu, rečeš, to je to. Ne, ni se to zgodilo. Pinosavnik. Kot tetover si na cajte obrtnik. Pa sem rekel, kam svoj studio odpiral, bi imel neki pač, da jaz delam svoje dizajne, ne da je ono pač buba in sam štempaš. Ja. Ampak ni bilo toliko lahko, kot si folk predstavlja, no, tako bom rekel. In prve pol leta je bila moneta live. A si predstavljaš svoj life, da ne bi imel svobode, ki jo imaš zdaj? Shasli, probi sam, šel boš gor, dol, levo, desno, sever, jug, ni da ni. Ampak boš cenil celo pot. Preden greš gledat to epizodo, bi te rad spomnil, da lahko nekaj narediš zame. Sam s tem, da subscribeš, komentiraš, pa to epizodo deliš med prijatelje, če ti je všeč, mi boš ogromno pomagal. Veš, da od mene ne dobiš nobenih oglasov, nikjer ti ne spamam, tako da, če hočeš nekaj narediti za underdoga, je to tvoja šansa. Če si že subscribil, pa svaka čast, hvala ti, uživi v pogledu. Povej, mi sam neki boje, a jaz kovnem lahko, pa tako govorim lahko sproščeno, ali... Da ne bi zakovnil, stari. Ja, škoda mislim, ne? Pa to otroci gledajo, da? Ja, no, Ne zabav, ne se pravim, da nam kaj slučajem preveč, ne, se ne bom velik, ampak tako pač. Če uide. Ko sproščeno govorim, vem, da je to zelo tako. Ja, no sej to je to, kar hočem. Sproščen pogovor med tabo, pač zanimiv si mi že od začetka s tem, kar se ukvarjaš. Vem, da je tudi tak posel, ki moraš garati, da prideš do imena, pa tudi vem, koliko si prideni na vse. Tako da vse, kar bi rad je sam, da mi pač poveš zgodbice z tvojega lifea itd. Top, stari moj. Pom pa to sam še ženi predvajal, pa je to. No, to je to. Da bom malo bolj štekala. Kamera. Ja. To je to. Drugač nimamo žen, zato nas štekajo. True that. Ker se to sprijazniš, poje lažje. Res je. Ja. Pinosavnik. Zjabil si mi. Vse pizdaš, Beno. Panč je zjebo, ja, daj. Yes. A je v kadru? Sorry, moja slaba. Koliko so pa ponovadi dolgi ti? Urco 15, urco pa. Prav, ta varianta. Ja. Okay. Kaj, jaz zdaj modikam? Ne, bruda. Si good? Sva. Okay. To je to, nobene frke. Pinosavnik. Najbolj bi te opisal tako, kot sem tudi napisal. Zgodbe ljudi spravlja v tetovaže. Koliko sem zadev. To je to. V bistvu tudi mene porisal že skoraj celega pizda. Zdaj pa že res. Kar konkretno, ja. Zdaj pa že res, ko mi čakam, da greva naprej. Hmal bo na intermin, ja, res je. Ja. Koliko smo imeli? 30 ur sva se že družila. Pizda, ne vem, stari. Preveč, že vse vem. Od bivših do zdajšnjih, do otrok, do vsega, stari. Ja, otrok bo hmal. To se, čestitke. Hvala. Čestitke. Kakor vem, punčka. Je res. Pol en portret čez hrbet. Pa. Še kaj še majhen, veš, pa cel že veš, ali... Vem. Aha, okay. Ampak nič ne govoriva. Ne, sej bolj. Pravilno. Čestitke še enkrat, mislim, ni še rodila. Zdaj bo novembra je rok, 5. Okay. Tako da hmal. Lahko tudi, da bom med tatujem mogla, da boš uskočil. 30. imamo termin, ne? Kdaj imaš pa rok? 5. november. God damn it. Ok. Tako da, to veš. Čuš dobu klic, brat, letiš. Ne, problem je, da dol nimate signala. Pa dobro, sama Viber, sama WhatsApp, bova že. Vse ima itak, daš beta številko, tako da jo vaš bepelo, če Aha, ok. Stil. Ja, ne, imam ful enih dobrih motivov še. Okay. Sem pa lih zanč razmišljal, koliko v bistvu sem vesel, da sem se že takrat dal narediti ta sliv, ker je čist drug stil, ki bi ga zdaj recimo delal. Tako čist drug vibe. Pa, veš, ful je dark, ne? Tako, ampak ja, tudi takrat, tudi takrat sem bil jaz v takem dost dark fazonu. Ja. In je zanimivo, koliko si lahko pač dejansko ene trenutke življenja ujameš, ki jih v bistvu po eni strani sam ti štekaš. To je to. Pa se to je cel point, je to pač cela zgodba, se pravi tvoja zgodba. Ja. Vse veš, pač si imel neko dark moment, pa si pol dal na to stran angela ali pa nekaj na to. Nike, boginja zmage. Boginja zmage, no. Ja. Že vidiš, dobro, slabo, to je to. In sam kreiraš. Točno to. Prej greva na te zgodbice, ki ti si tudi kar potetoverana, ne? Ja. A poznaš kakšnega tetoverja, ki ni potetoveran? Poznam. Res? Ja, 1-2. In to Slovence, ja. A res? Ja. Dejansko nimate nobenega. En dela že po mojem 40 let, pa nima niti enega. Kar to?
Tako, enega pa poznam, ki je rekel, pač, da še ni dobil zares ideje, kaj bi imel cel life. Kar ga tudi respektam, štekam, zakaj pa ne? Nikjer ne piše, da ga moraš imeti. Ja, se to je. Ja. A misliš, da dost folka, a poznaš več folka, ki si da tatu zaradi zgodbe od zadaj, ali zato, ker bi radi en dizajn ujeli, ali pa da jim dobro zgleda? Večinoma je tako, jaz bi ti tako rekel. Prvi tatu je zmer neka zgodba, pomen, ne vem kva. Več, ko si jih daš, bolj te boli k. Po domač povedano. Ja. In na začetku pač razmišljaš, pa to je za mami, pa za oči, pa karkoli, pa ko se enkrat ugotoviš, da sem 25-30 let star, imaš še full enega lifea pred sabo, pa na koncu gledaš, to mi pa samo všeč. Aha. Zakaj pa ne? A tvoji tatuji imajo vsi pomen ali je kakšen tako fuck it? Leva roka ima neko zgodbo. A je bila prva? Ja. Okay. Ne, ni bil prvi tatu, prvi so bili bolj taki spontani, random, Ja. da sem malo prebil let, neke mehne pizdarije. Leva roka je bila prva malo bolj resen projekt. Pa sem rekel, ok, zdaj sem to vse povedal, kar sem hotel povedati. Ni tako, da ja, to je pa za mami, to je pa za oči. Ja. Pač je malo skrito pomensko, pa me je pa odpeljal. Pa pač, ne vem, levo nogo imam naprimer celo bolj sticker varianta, pač čist random, pridem do artista, rečem, cool si mi kot artist, rad bi imel nekaj od tebe, vse mi je ti biraj. Wow. Desna noga je pa v bistvu cela od sodelavca. Zelo simpel, od roka. Od roka. Ja, to, kar si rekel, da priješ do enega drugega artista, pa rečeš, naredi mi nekaj, kar bi ti dal. A si tako tetoveri med sabo malo respekt izkazujete? Tudi do neke mere, ja. Tudi do neke mere. Ja. A bi ti rekel, da imaš svoj stil? Bi tako rekel, stil iščeš cel life. Okay. Težko bom rekel, ja, me vleče v eno smer, ne morem pa nikoli reči, evo, to je pa moj stil. Veš kaj mislim? Ja, štekam, ja. Imaš pa bolj, kot sem jaz začutil, pa tudi kar sem mi delal. Definitivno imam bolj realistično noto, definitivno sam zelo zadnje cajte hočem malo flipant še na svoj način. Da ni tako, ok, lev, ne vem, od pinota, pa od enega, pa od tretjega, pa od četrtega, vsi so isti. Hočem še nekaj dodati zraven, da je moj signature ali pa kakorkoli. Pač do neke mere greš lahko, ne moš pa vedno tega narediti. Ko mi čakam, da priva do kaj stari. To te moram vprašati. Ti imaš take random zadeve, da... Ja, dost, ja. Mislim pa tudi tega, ki sva delala, ki si mi ga grayscale naredil, ne, z grayscale tehniko, tam mi ful izstopaš. Zdaj to, a veš. Ful mi izstopa. Takrat je bil to, naprimer, en moment, ko sem jaz rekel, ene seminarje sem gledal, ful se mi dobro zdel, sem rekel, dej, moram probati isto na ta način, ne. In pač... Rekel, če že zafukam, bom saj na tepa nekaj, da ne oštežil. Točno to. Vse prav. Ti si sproščen, glede vseh, da to vašli, ni bilo nobene panike. A veš, zdaj, naprimer, ti imaš pa desno, ne, levo roko, so pa bolj sticker varianta. Ja, greva pa celo v sticker. Tako. Ne, hudo. Tudi za nogo imam že ene motive, tako da tam bo bolj tudi sticker varianta, ampak tudi malo taka drugačna. Tako da ja, ko mi čakam, res. Mi, da se vas skupaj starala, je že vidim. Ja, nimaš kaj, ne? Najne se že poznata. To je to. Nohte imamo, tatuje imamo, za jesti bomo imeli, to je dobro. Okay. Vse imamo pokriti. Zdaj bi se pa jaz malo nazaj vrnil. Okay. Prej gremo mi dva hardcore v tatuje in zgodbe od zadaj vse. Okay. Malo me zanima Pino back in the days. Planina, ne? Planina, tako. To sploh ne vem, ki si to izvedel. Kdo ti to povedal? Mislim, da sem sploh iz Planine. Ni v Kranju sam Planina. Bruda, imaš fulejnih naselij. Sam Planina je. Ne, ti si mi povedal. Ja, sem ti jaz imel nekaj. Ja. Kadojiča sem imel, a Roka Kadojiča poznaš ti? Ja. Znano. No, je tudi tam odraščal. Tako. Ja. Tako da, da mi malo povej te svoje začetke, kako je bilo tam malo odraščati, kva skaj delo. Tako ti mi rekel, pač, to je blokovsko naselje po eni strani. Pač čist, v Ljubljani, naprimer, Fužine varianta. Ja. Otroštvo fantastično. Pač ni bilo telefonov, fuzbal, cel dan zajbancija, to je to. Pač vsak je imel tudi po svoje haslov in pač tam se je to začelo, vse skupaj. Jaz sem pač nabral, jaz sem bolj tako delal. V šoli nisem bil najbolj blesteč, malo sem grafite delal, malo sem se skaterji družil s takimi malo bolj odpadniki, bi temu rekel. Ja. Pošlo pa od tam naprej, en je kupil mašinco, noben ni znal risati, jaz sem bil edini nekak iz ekipe, ki sem vsaj približen znal risati
In smo prvo tatu naredili in pol je bilo to, stari moj. Pa kar naenkrat iz vikend variante, sem vse frende, hvala Bogu sem imel tudi take skater frende, ker tudi če sem kaj zajebil, slučajno so bili vsi tako, trash, vse je okej. To hočemo, ja. Tako da je bilo ful dobro za učiti se, razumeš? In mi noben, še zmeraj smo z vsemi frendi, no, to sem tako to reči, tako da je good. Cool je bilo pač, da sem se nekje lahko naučil do te mere, pa sem pa rekel, okej, 2 let, naprimer, sem nekako underground delal, nekaj se zajbaval gor dol, pa sem pa videl, okej, vse vikende imam zasedene, rabam neko spremembo narediti, mislim, malo bolj resno to prijeti. Sploh pač eno izkušnjo sem dobil v lifeu, ko sem rekel, jaz moram nekaj iz sebe narediti. In to je bila, naprimer, izkušnja, tako, ne vem, sem videl v bistvu, foter mi rekel, ja, okej, zasluži si svoj kruh, pa je delati v eno fabriko, pač in sem šel delati poleten job, študentski job, varianta, fabrika, nekaj sem vrtal v bistvu in tam sem jaz rekel, okej, Pino, nekaj moš narediti sebe, stari, tole ne bo, jaz sem tam gledal folk živi zombiji, ki so 30 let to delali, sem rekel, okej, jaz moram to kariero, ki mi je v bistvu hobi, vzeti za res. In takrat sem pol poslal v bistvu vse maile, takrat ni bilo še toliko studiov, ne vem, rečemo, 30 mailov sem poslal, vsakmu, na 3 sem šel razgovor, pa sem pa en dan dobil, pa sem že nekaj risal za njih, pa tako malo smo se igrali, pa mi pa en klical, Pino, imaš ti jutri mogoče cajt, pa ti pri meni začel delati. Majster, jaz sem jutri tam. Imel sem vročino, bil sem bolan, sem rekel, fuck it, grem, stari moj. In to je bilo to, stari. In v bistvu sem bil tam pol vajenc, 2 let sem bil tam vajenc, ampak klasičen vajenc. Vajenc do te točke, pač Pino, pojď mi po kavo, prines mi malco, puci WC 3-krat na dan, čeprav je bil že čist kasvina, pač to je bil nek old school guy, 65 let, zdaj moram, ne vem, če še živ, nisem zih, mene 60 je bil že takrat, sicer studio je bil tak turističen, walk-in varianta, ampak to mi je dal full ene, pa tak je bil v bistvu, prideš v studio noter, tam smo imel kataloge, imel bi zmaja tega, okej, pač tovarna, razumeš. Sam tam sem se ful naučil, naprimer, pa sem rekel, okej, kam svoj studio odpiral, bi imel nekaj pač, da jaz delam svoje dizajne, ne da je ono pač huba-buba in sam štempaš. Ko bil pa star takrat, ko si delal pri tem vajencu? Bil sem od 18 do 20. Si bil tam? Ja. Cel cajt usput sem še študiral pa vse in pol se v bistvu ono vcelil v Španijo, pa mi je ponudil job, da je Pino, pojď z mano, sem rekel, okej, jaz moram faks počas zaključiti, sem rekel, ne, hvala, bom probil svojo pot. In to je to. In vmes v bistvu takrat, ko me je zagustil, sem jaz Roku, temu kolegu dal pač za risati in smo mi dva skupaj, pač sem rekel, okej, jaz bom probil svojo pot, koga poklicati, vedel sem, da sam nočem biti. Vedno sem delal v ekipi in mi je to ful sede. Sem rekel, okej, Roki mi že sem pa kaj pomaga, daj, greva z Rokijem probati. Ja. Ampak ni bilo toliko lahko, kot si folk predstavlja, no, tako bom rekel. Ja, kva s tem misliš? Da je pet malo globje. Tako ti je rekel, pač ti odpreš svoj studio pred 20-ih, daš vse, tudi kom rekel, nikoli, da je rekel, ja, oči ti je pomagal, vse ti je omogočil. Ne, on je rekel, daj probi svojo pot, lastno, tako kam je rekel isto za pejto fabriko, da boš videl, kako si zasluži. In v bistvu pol sva vse prihranke vrgla v to, sva rekla, okej, Ulin, probava, valjda misliš, okej, jaz bom odprl zdaj studio v centru Ljubljane, ful bo super, in pol noben ga ni. Aš ga mislim. In misliš, da bo folk kar pred studijom čakal, pa da se v kolone delale, to ni bilo tako. In prve pol leta je bila Moneta live. Pač midva sva si tankala na Moneto, jedla petrol, sendviče in po pol leta sem jaz rekel, Roki, jaz ne vem, če še pol leta sploh zdržal ta lifestyle na ta način. In sva rekla, okej, dajva še mesec, 2 probat, pa lahko ugasneva vse skupaj. Pa je bil pa nek klik, po pol leta ful sva delala na tem v bistvu, kako se stranka tudi počuti. Ja. Ni bilo sam tatu, pa odjebi, po domač povedan. Ja. Pač prid, mej se lušten, še malo pohengi, spi kavico, karkoli, povej mi svojo zgodbo, karkoli. In folk se je pa začel po pol leta, 1 let se je približno začel vračati. Pa vsak je povedal, ful so cool fantje, pa je tja. In pol iz 1 tedna, v 2 tedna čakalne, v 3 tedne, itd. Tako nekako. No. Stari hodo. V teh momentih, ki sta bila, ki si rekel, da je ratal težko, da sta mislila, da bosta nehala, itd. Ja. Kva te je takrat
gnal, da si še kar ustrajal? A se mogoče spomniš? Ful nisem tak, da bi z prve vrgel v puško v koruzo, razumeš? Pač more me tank povoziti, pa mi rekel, ok, probali smo. Ampak po mojem, da bi se glih, da ne zapufal še bolj ali pa kakorkoli, pač probal bi res vse. Ali pa da bi začel delati v drugem studiu. Vedel sem, da pač to je karijera, ki jo hočem. Vedel si, da je tetoviranje. Točno to. Zdaj pa, ok, mogoče mi samostojno ne bi rad ali bi se pridružil kakšnemu drugemu. Mogoče. Hvala Bogu je rad. Do neke mere. A si takrat verjel, da boš en dan tako dober, kot si danes? Ne, bruda. Mislim, nisem niti še zdaj na tej točki, ki hočem biti, daleč od tega. Nikoli, škom rekel, jaz isto s temi tetoverji, ki zdaj delamo skupaj. Kaj misliš, da si dober, pet na Instagram? Ali pa pet na Pinterest, pet nekam pogledati, majster, ki te umenil, kva folk okol dela. Ti si tle, folk je drge, ok, pustimo Photoshope pa vse te zadeve, ampak kaj misliš, da si že dober, sploh pri tetoverjih je ful ta ego problem. A veš. In moraš imeti malo, glede vsega skupaj, neko zdravo mero razuma. To sem že od večjih slišal, da so s tetoverjem zaključili zaradi ega. In tudi jaz sem s prejšnjim. Zaradi neke take zgodbe. Ne vem, kdo je, ampak se pravim, velikrat se zgodi do te točke. Se tebi si, ne vem, marskomu bi se zgodil, če vsak dan poslušaš, pizda si hud, kva si mi dobro naredil, kva si ti jak. Valjda, da ti enkrat rata ono, jaz sem res jak. Zato ti en reče, to mi pa ni najbolj všeč in raztrga. Srce, gor dol, a veš. Tako da moraš to malo potlačiti, no. A veš, pa poslušam, ne vem, po konvencijah, taj pa bog senčenja ali pa nekaj, razumeš, kadej. Lagano, se pravim, pejt na Instagram, poglej si malo okol, imaš še veliko pot, mislim, še dolgo pot. Pismo, to si pa res imel zmer nek tak humble pristop. Tako, včasih me sploh nisi hotel niti slišati, ko sem ti rekel, pizda Pino, tole je res pač perfektna. Ne, jaz tega ful ne maram. Pač, sem opazil, Mi je všeč, da kdo reče, ful mi je všeč, gor dol, ampak to je to. Ne bova šla dalje. Jaz sem svoj job naredil. Ja. Ni mi do tega, da me neki, ful dober. Če ne drugega, imam svojo doma, ki mi pač čuno. Ne, Pino, daj ti malo realno. Realno tla. Aš kaj mislim. Znam veliko tetoverjev odplavati. No. In sem videl že čez kariero, da jih je že ene par odplavali tudi v svetu. In ko sta z Rokom začela pol Brown and Black, ne? Okay. To je bil prvi projekt oziroma studio, ki sta ga skupaj štartali. To je bilo že takrat, ko je bil ta struggle, pa sta ga pol ohranila pri življenju. Tako. In je pol pač to ratala kar uspešna zgodba zdaj v Sloveniji. Ena izmed v bistvu najbolj poznanih tatu, v bistvu zdaj bo studio. Ta let bo 10 let. 10 let? Je, brada. Sik. 10 let. Sik. Vsega skup. Tako rekel, pač probali smo marsikjer sistem, probali smo s kakšnim studiom. Bravo. Ja, to mi deli, no. Kaj sem hotel reči? Probali ste marsikaj kakšen sistem, s kakšnim studiom. Točno to. A veš, probali smo se naprimer z enim studijom skup združiti, nismo isto gledali na določene zadeve, smo se razšli. Ok, pol smo dobili nov plac, zdaj imamo v bistvu 10 tetoverjev, 11. Kva? Ja. Odkdaj? Odkar si ti na zadnjem tetoviru, smo Stari, dobili... Stari, takrat si bilo 4 ste bili. Ja, pa smo jih dobili še ene par. Denih. Ja, tako da, pa zdaj jih dobimo na probo še 3. Fak, stari. In to se mi bo zdaj le malo presenetilo. Ja, Fabrika. Tatu Fabrika. Sam ti tako rekel, veš, mi delujemo, pač probali smo ful enih sistemov, pač da delujejo pod nami, ali neke procente, ali kakorkoli, in ful enih stvari smo probali, ampak in šele v 10 letih, šele zdaj smo dobili en sistem, ki dejansko nama ustreza, pa tudi drugim vidim, da deluje. Pač, ne vem, te zanimajo tudi sistemi, vse skup. Valjda. Povej na kakšen način. Bolj me zanima, zakaj ostali sistemi niso delovali? Iz česa sta izhajala, da zdaj ta deluje? Tako, malo me ta del zanima. Naprimer, velikrat je tako neka hierarhija. In to v tatu svetu ful ne deluje, zato ker vsak hoče biti svobodna ptica. In da ti en govori, ne vem, od 9 do 5 boš ti delal, pa to boš delal, to pač ne pije vode. Vsi smo šli v ta job zaradi neke svobode. Ja, ok. A veš? In
pač to so umetniki, razumeš? In ne moreš njemu govoriti, da je to 9 to 5 job, ker dejansko ni. In smo naprimer ta sistem probali, valjda ni deloval. Probali smo s procenti, valjda ni deloval, zato ker en dela ful mal. Pa smo pa probali v bistvu, ok, delaš kadar delaš kakor delaš, dobiš to rento za naprimer stol, po domač povedano, dobiš neko osnovo, delaš na svojemu imenu, delaš na svojemu brendu, furaš svojo zgodbo dalje, sam skupaj smo pod eno streho in that's it. In pije vodo. Glih zaradi tega, ker ima on svobodo, lahko dela na sebi, pa noben mu ne govori, model. Pač, ok, so neka osnovna pravila, sam ni pa takrat moraš delati, to moraš delati. In pač pije vodo glih zaradi tega. A si predstavljaš svoj life, da ne bi imel svobode, ki jo imaš zdaj? Torej, da si sam svoj šef? Ne. Iskreno ne. Pač probal sem biti, probal sem pri fotoru v tiskarni, probal sem da sem vrtel šraufe, pa to ni zame. Pač ok, se verjetno več delam, kakor sem tam delal. Ja. Pač tam sem odklopil mozak, po 5, čau vija. Ja. Zdaj prijem dan, moram delati na Instagramu, moram delati skice, moram delati to, ono, tretje, ampak mi ni struggle, če razumeš. Pač mi je tako uspod. A si kdaj v teh 10 letih dela, torej pod Brown & Blackom, pomislil, da mogoče ni več to, kar bi delal? Ne. Niti za pikica? Ne, až kom rekel, bili so momenti, ki sem rekel, rabim dopust. Ja. Rabim iti ven iz tega, delam skozi ene in iste projekte, morime, narediš 15, vikinga in si tako model. Kaj jaz delam sam sabo, razumeš? Dost imam, razumeš? In sem mogel se prav malo odmakniti od tega stran na cajte, da sem rekel, ok, moram malo spremeniti, pristop, vse skup in pač delati to skup. Da pa rekel, jaz sem čist skreno iz poti ali pa da minil me je. Ne, brate, ne. Mi moraš odrezati eno ali pa drugo. To je to. Stari, ja. V bistvu je res carsko, ker si stavo nase, takrat, ko pač je zgledal, da ne šlo čez. In zdaj imaš fucking let pa pol, še kar let pa pol že več čakalne dobe. Prav ti. Prav jaz. Ja, prav Pino Savnik. Je bil let pa pol, sam sem skenslil ta sistem zaradi korone. Okay. Zdaj jih naročujem na pol leta. Ok. In če pa ne bi bilo korone, bil pa na 2,5, 3 cc. Približen. Ja, jaz se spomnim, kakšen heartbreak je bil to zame, ker sem jaz to slišal. Takrat je bila po moje še, a je bila Melisa. Ja, možno. Mogoče. Ne vem, kaj sem jaz. Ne, še pred njo. Shop managerka, ja. Shop managerka. No, jaz sem pisal in jaz napišem, to pa to bi imel, že slikce pošljem, cel vesel. In dejansko pač ona meni... se slišva čez 2 let. Let pa pol. In glih zaradi tega sem ta sistem spremenil. Ker folk, ki pride z idejo, hoče imeti tu zdaj. Pač hoče, kad ti enkrat nabiraš ideje, nabiraš zgodbo, vse karkoli, kad ti prideš do posveta, ti bi imel tu jutr. Ja. In verjamem, da bo veliko takih zgodb, kakor zbil ti, sem ti rekel 2 let, jaz grem drgam. Ja, itak, ne. Ampak jaz sem bil tako pač fucking face it, ne. Si se odločil, ja, točno to. Zdaj, v redu, čez 1 let pa pol, mi da so imela pol roke narejene pred mojim terminom. Tako. Ker je bilo carsko, ker si mi ti pač rekel, če imaš cajt juter, točno to. Prita, ne. Eni si lahko to prvo še, drugi ne, a veš, odvisen. Ja. Sam imam pa v bistvu tako, da v pol leta naprej blokiram, zaprem pol leta. Ker problem sem imel naprimer med korono. Ja. Korona me je porušila v 2 letih tok sistema, veš, kam dati zdaj ves ta folk, ki sem ga imel blokiran skoraj 2 let, kam ga dati? Jaz sem pa že 2 leta naprej še zaseden. Ja. In sem rekel, ok, pa sem delal 2 na dan in je bilo malo burnouta, preveč. Ja, pa to je, ne, kako kar gledaš, da je nek art od zadaj, se pravi, da si nek ti umetnik, da delaš, ne delaš veliko svojih kreacij, ne. Nisi lih neki umetnik, v bistvu si, tako kot si prej rekel, to mi je ful dobro bilo, ker si rekel, sem naredil 13 vikinga in sem bil tako, na kaj jaz sploh delam, ne. Folk si mogoče malo drugače predstavlja tetoviranje. Jaz bom tako rekel, kot tetover si na cajte obrtnik. Nisi zdaj ti, zdaj bom pa jaz delal sam tisto, kar meni paše, pa kreiral, pa to. Ok, cool, če si lahko to prvošaš, sam večino tetoverjev je pa pač tiskarjev. Do neke mere. Ja.
tvoj del kreacije je dejansko, kad ti delaš dizajn, pa vse skupaj, pa si pa dejansko tiskar. Sam drugo platno. On demand, ja. Ja. Shit, stari. A si kdaj naredil tatu tako, da si ga freestylil? Tudi, valjda, pač do neke mere. Ja, ampak tako pravno, da je nekdo prišel lepino, klej imaš roko ali pa nogo, karkoli naredi. Naredi, kar ti paše. Ja. Ja. Si imel res? Ja, velikrat. A je to konvencija scena? Ali... Konvencija scena ali pa pač, ne vem, to že približno ve, v katero smer mene vleče, ali pa mi je cool stil, ali pa kaj rad delam, Ja. pa tako model, nekaj naredi, kar ti paše. Ja. In ne vem, jaz pri takih projektih skozi bolj strmim, da imam čim več tega. Pa velikrat mi tudi reče, ok, to je moja ideja, daj pa nekaj sebe noter. In to mi je cel point. Ja. Kva bi rekel enemu, ki bi si rad dal prvo tatu? Ok, Pa... ne si ga dati. A veš, tle ena tematike bi se rad dotaknil, ker sem jo jaz poslušal cel life. Od starih staršev, žal ti bo. Ja. Ne si da tatuja, žal ti bo. Jaz sem to zelo velikrat slišal. Štekam? Zanima me, kako ti na to gledaš, pa kaj bi nekomu, ki mogoče posluša to zgodbo od staršev, pa je v njemu malo dvoma, po drugi strani bi si pa zelo želel nek tatu dati. Ja. Kaj bi mu ti nekako svetoval? Kako se v taki situaciji odločiti? Poslušaj do neke mere sebe, pa poslušaj tudi starše. Jaz razumem, zakaj je starša strah, ne vem, da si už dal ti prvi tatu tle na vrat, pa je tako model, star si 18, razumeš? Ja. Ne boš pač, legit ne boš delal pol v banki ali pa v zavarovalnici ali pa kakorkoli in imajo neko težo. Tako da do neke mere jih je treba upoštevati. Ja. Ne pa, če si ga pa želiš, ne pa si ga pa dej, razumeš? Ja. Oboji imajo prav, tako bom rekel. Bolj mi je važen, kaj ti misliš, starš, ok, razumem tudi starša, no, ampak bolj pa poslušaj sebe, bi jaz temu rekel. Pa za prvo tatu bi tako rekel, odvisno tudi od karakterja. Jaz bom tako rekel, da imaš par različnih karakterjev. Eni ful hočejo, da ima neko težo in zato si dajo prvo tatu, ne vem, 3 leta razmišlja o tem. Ja. Kaj bi si jaz dal? A si dam, in pa se velikrat dajo, ne vem, si bom dal nekaj za mami, zato da bo kam prišel dan, bo ok. A razumeš? To je velikrat ta, naprimer, tudi tak trik, ne, ki ga naredijo mulci ali pa kakorkoli. Če jim dal pa nekaj za nov, bo pa ok. Ja. Ampak jaz sem bolj tega mnenja, da ti raj konti v tem, kaj bi ti imel, ne da boš ti v srečo druge. Ja. In mi imamo tudi določena pravila v studiu, kaj si dajo lahko, kaj ne. Naprimer, da si daš prvo tatu na viden mest, da nimaš nobenega tatuja, te noben ne bo delal. A res? Ne. Se pravi, Da si mladoleten, ni šans. Ja. Pa lahko pripeleš celo familijo zraven, pa ti vsi podpišejo, pač pri nam ne gre to čez. 18 plus in da je cet. Če bilo po moje, bi bilo 21, 22. Zato, ker pri teh letih še ti veš, ok, kam bom jaz plul. Ker sem bil jaz 18, pa ti 18, marsikaj bi si dala. Ne vem, neke bende, neke flaše, karkoli, skejti, grafiti. Odaj mi nema faco. Naprimer, razumeš? In pop ti bilo žal. Ja. Po so pa cover-upi. Ja, To je pa druga tema. Koliko delaš coverjev? Veliko. Ja? Veliko. Zakaj večinoma ljudje pridejo po cover-up? Veliko domačih tetoverjev, nekaj je bilo, tako ti rekel, včasih je bila bolj razlog zaradi cene, so se odločili, ok, grem henmo underground, to mi pa lahko naredi on za 50 €, Ja. pa vidi, zakaj sem jaz šparil, bom jaz to raj prekril. Druga stvar je pa tudi, ne vem, prerasteš ga. Škaj mislim? Ja, Ne, recimo, si daš neko zadevo, pa rečeš, fuck, maybe, takrat mi je bilo cool, zdaj mi pa ni več. a bi rekel bolj smart move, prekrit ali odstraniti? Odvisno, kakšen imaš plan. Odstraniti je ful težko. Ja. Je cel proces. Zdaj, če bi bil proper narejen, v proper studiu, bo težko. Ja. Da bo to zdaj čista Vidno. koža in ne bo več nikjer. Ja. Midva pa s celimi rokavi pozab. Boš bankrot ratov, pa pač težko, da boš ti to vse skril do neke mere. Pa je ful boli. Boli ful? Bolj boli, kot kad delaš to. Ja, boli ful, pa tudi drago je. Ja, Do neke mere. Pa cel proces je. Greš enkrat, pa še enkrat, pa se vmes cel. Tako da jaz bi rekel, res razmisel, preden se greš tetovirati. Preden si ga daš. Je prav, da razmišljaš. No. Ja. Se glih zaradi tega si folk najprej nekaj malga da vidi, kako je, kakšen je feeling, pa začne v malo večjemu kontakt.
Pa jaz tudi, ko me folk vpraša, recimo za tatua, ne, pa tako, da bi si ga radi dal, pa uno gor dol. Ne. Prva stvar, ki mi jo povem, rečem, pojdi k nekomu kaj proper. Čakal boš let pa pol, stari še boljše. Kalo, da se še premislil. Točno to. Sam pojdi k enemu, ki dela to proper, ne se zajebavata. Ne. Ja. Ok, razumem mulce, ki kup mašinco, tako kot ste tudi videli, pa malo proba po prijateljih narediti. Ne. To je kul, ko si enkrat 16 do 18, pa prerasteš to. Ja. Pa ko si enkrat 30, pa rečeš, zakaj sem jaz dal tam 50 evrov manj. Razumeš? Ampak zdaj si bil pri temu barbarju svojemu, ne, pri frizerju in je bil tam en tam avk, ki si je zdaj kupil mašinco in to dela, ampak a veš, kad ti nimaš pač fucking talenta. Veš, kad človek pač uno, da je pač čim hitrejo, da je stran. Ja. No, si je to grd tu naredil. Da sem jaz bil tako stari. O moj bog, stari. Kako je lahko, sam preprost smajl. Ja. To grozen nared. Tako pač krive črte, odstopanje. Kledek, a veš, najgrši bilo pa to, nek tok debela črta, nek pa čist tanka. In si bil tako, no, fuck. Se to ti pravim, veš. Bil bi en teden pri nam, pa videl vse, kva pride čez vrata. Pa te minil kdaj, da sploh se še tetoviral. Tako ti mi rekel. Kva pa? Sam je tako, naprimer, eni živijo s tem, pa živijo, pa si rečejo, to je trash tatu, ful mi sede, to je bil mogoče obdobje v mojem lifeu. Ja. Večina pa ni taka. Ja. Dobi nek malo bolj corporate job ali pa neki malo bolj resnega familija, ne vem kva, ti už imel pa ne vem, smajlija, tle, pjanga, razumeš? Ja. In to je še v redu, ker ga lahko skriješ, stari. Ga lahko skriješ, točno to. A si delal kdaj na faco? Si. Tudi. Pa si tudi tam tako... Tako ti mi rekel, zmeraj pred temu pogovor s človekom. Ti moraš vedeti, če si ga daš na vrat, te folk ne bo več isto gledal. Ne. Najprej te bo tatu pogledal, pol te bo pa uči. Zato, a veš, jaz imam naprimer isto tatuje do sem, si jih lahko pokrijem, ne vem, dam srajco gor, zgledam kulturen, noben ne ve, da sem sploh tetover. To meni sede. Enim je pač kul, da imajo vse potetovirani. Ampak zmeraj imam posvet, preden ga dejansko tetoviram na takih delih. Kva te pa najbolj zanima na teh posvetih? Kaj iščeš tam? Cela zgodba. Pač se pravi, najprej, osnove, koliko si star, bla, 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 pa zgodba. Mogoče s kakšnimi referencami, da mi malo podkrepi neko zadevo, da vidimo, kjer smer on plava. Drugače pa opiš mi, kaj bi rad povedal s tatujem. Po domač povedan. Pa neke istočence ven dobiva, reče, to bo glavni motiv, to bo ozadje, neki bo double exposure, neki, da se dogaja in that's it. Pač rad manj, da mi en pove, pa se pa jaz zaprem za 4 stenami, pa kreiram sam. Ful mi je težko, naprimer, da bi en zraven bil, pa tako, dej poprav to, dej probi še on, dej probi še tret. Pošljem par dni prej skico, pred samo terminom, malo popravke, vidim, se kdaj se mi tudi zgodi, kva si ti mislil, majster? Ja. Čisti šel v napačno smer. Prid na termin, bova skenslala v termin, prid mi na posvet, pa vas še enkrat začela. Mogoče ti nisem kul zastopil. Ja, se to, ne. Ful je, sploh če delaš bolj take realistične tatuje. Tako, recimo, ko si Mendel, to en tatu ni tak, ki ga lahko najdeš kjerkoli na netu, na Pinterestu. Ja. Mogoče ona. Ampak še to sva ji dodala pač ta rožen venc. Točno to. Drugače pa vse skupaj neka kombinacija. Pa si rekel, hoče mi rožo, hoče mi, da mi to pada na tehtnico, pa gre polo neko bejbo zakrito, temačno, neki. Ja. Ti veš, kaj je tvoj pomen, razumeš? Sam ni... Pri meni je bilo pa, da sem to nekako dal na tebe. Ja, in tudi to, da si znal v celoto povezati, veš, ker jaz sem ful drugačno to gledal, ne. Jaz sem gledal, klem me v to in si ti rekel, majster, pač, lej, se lahko imaš, sam bo zgledal pač fucking češko, ne. Greva pač povezati vse skupaj in pač si ful dobro mi to vse skupaj povezal. In pol tudi, ko so šla prsa, dobro, to je itak, ko sem prišel s tem levom na sredini domov. To se spomnim. Stari. Si imel krega doma, na polno? Ne ukregan, solze so bile, to je hujša, ne. Prav to, ki je šokira. Ja, ampak je bilo uno, kako si lahko to naredil, ne. Ampak je bilo tudi to prav, da je prišel do nekega sprejemanja, a ne, tudi z njene strani, a veš. Sorry, lej, moj telo je, a ne. To je res. Če bom zafukal, pa mi nekaj ne bo všeč, bom jaz nosil. Boš ti nosil. Sej vem, da me ti moraš gledati tazga, pa vse živo, ampak ni grdo. Jaz vem, da nisem šel enemu idiotu, da mi kljukast križ nariše, a ne. Točno pač, to. Dobro, nočem zdaj se postavljati kamorkoli, ampak zgleda proper in pomeni mi ful. Verjamem, da prvi šok pri prvem tatuju, naprimer, kaj je bil sam, brez ozadja, brez česar koli, bo sam, spam. Prvo direktno dušo smo videli. Kaj si naredil? Ja. Jaz verjamem, da mene marsikera, mislim, mami nima rada. Definitivno. Na kakšen kosil bolj, da ne pridem doma. Shit, stari. Ampak ja, pač, zdaj ti pa naprimer prav, kdaj greš naprej.
Ja, zdaj Ja, pa že rekla, glih prej, da sem rekel. ampak to zaradi te roke. Ne? Te so ji pa stiker varianta. noro lepi. Te so ji pa noro lepi. Nasploh punce so bolj stiki, a veš. Ja. Ampak ta del, ta stil, ta način si ti takrat ful dobro dojel, kva sem jaz hotel povedati. In še zdaj, ko pogledam to roko, se spomnim svoje zgodbe takrat. In sem tako pač prav lepo se je zaključila, speljala sem čez v neke drugačne motive in zdaj grem lahko dalje. Ne? In naprimer, a veš, a si zgadal, pa je bil to takrat momentalno, kako se ti počutil, pa vse skupaj. Pa naprimer, ko ga pogledaš za nazaj, ni ono, zdaj si ga pa prekril, ful mi gre na živce. Ne, stari. To je bil obdobje. Enkrat nisem pomislil na to, da bi kjergakoli fucking prekril, stari. Pač takrat je bil na mestu in je bil del tvoje zgodbe in tvojega obdobja v unem momentu. Ja. A imaš drugače, a si doskrat doživel, da ti je folk tako obžaloval, da tu? Ali pa ne vem, da si pač ti naredil točno tako, kot so hoteli in njim ni bilo všeč, oziroma so bili tako kva sem naredil. Ne. Verjetno se komu zgodi, da ga preraste ali pa kakorkoli, ampak da pa reko narediš nekaj, pa reče, fuck, majster, to je čist drugo, kar sva se menila, zato imam jaz posvet, zato imam najprej skico, vse prej. Prav ni sam tatu. Ni namen, da ti jim rekel, majster, to boš imel, a veš. Jaz te bom pelil, da prideva nekako na isto pot, ni pa namen. Ja, se to. Pa po drugi strani je pa delo z ljudmi, a ne? Ja. Moraš pa ti Če zmer ogromno pravim, malo smo frizerke. Škaj mislim? Ja, pa malo psihologi. Malo psihologi pa vse skupaj. Pa če eni grejo psihologom, drugi grejo k tetoverjom. Pač, ne vem, mi da so preživela 30-40 urska, tako sem prej rekel, poznam vse od tebe, od familije, od fotra do vseh zgodb. Pač, na koncu meni je, naprimer, kdaj kar bet, ne vem, naredim v baru kava, s človekom preživim 80, 40, 50 ur, s tako model, daj priti na kavo. Veš, prav bet mi je, ki se neha tetovira. Razvijaš nek odnos, ne? Ja, definitivno. Mislim, se zato pa tudi zberaš, koga tetoviraš, verjetno. Ne? Točen. Sploh zdaj, ko imaš dejansko veliko enih opcij, da jih lahko pač samo priporočiš naprej. Tako. Pač skozi bolj prideš do ene točke, ker nas je naprimer toliko veliko v ekipi, da rečeš, ok, to ni glih najbolj zame, z njemu se vzihar bolj ujel. Ja. Veš, in to je tudi point toliko velikega studija. Jaz vzamem tisto, kar res vidim, da bo meni sedel. Ok, so projekti, ki mi ne pašajo, tudi pridejo, vedno je 9 to 5, tudi pri meni. Ampak večinoma pa probam izbirati tisto, kar začutim človeka. Da vidim zgodbo, da vidim, da lahko delam na tem. Kaj pa ta del z vidika, ok, po eni strani delaš z ljudmi, po drugi strani pa vodiš podjetja, ne? Ja. Kako pa si se s tem delom spopadal, a ti je bil tako ful izven comfort zone ali... Usput sem se učil, tako ti jim rekel. Še zmer mi je primarno biti tetover, ampak skozi leta, pa več, ki jih nas je, pa vse to tudi malo moraš imeti podjetniške note. Tako sem prej rekel, moraš probavati ene sisteme. Marsikaj sem tudi zajebil, pa z rokom skupaj zajebil. Kakšno stvar probal, kakšne odločitve naredil, kam jih še danes žal, ampak je bil del procesa, razumeš? Ni mi žal za eno stvar, niti za eno stvar, da preko... Hodo. Ja, to sem pa čist v temo. Kva najbolj ceniš oziroma spoštuješ pri Roku? Zakaj si toliko siguren v to, da je on ta partner, s katerim hočeš delati? Pri nama je ful dolga zgodba med nama od zadaj. Pač spoznala sva se zaradi ene punce, preko ene punce. Midva sva glih kontra človeka. Ne, do neke mere imava isto pot, ampak on je kot in to rekel, zdaj sem malo klišesli, yin in yang, neka varianta. Jaz sem ful tak, furjas na cajte, pa nimam glih, ful mi dogaja z idejam, pa dajmo to danes, dajmo čim več, dajmo kva pa, če še to, pa pa tret, roki pa tako, bruda, daj, budget, malo smiri, ni ta prav timing, počakamo še malo in smo glih glede tega nek balance. Vidim, da imamo iste zadeve tudi tle. Zato se ga pogledam, ja, ne hudo. Zelo podobno, mislim, in se mi zdi, da rabaš oboje v podjetju. Ker če bi bil Roki sam, bi verjetno zaspal, bi bil nekje v jami, nekje zakopljen, pa sam delal v tuje in to je to. Mene bi pa odpeljali na momente. Ja. Naprimer, jaz sem bil 23 v centru Ljubljane studio, če me ne pom brenzu nazaj, pa rekel Pino, daj priti jutri v službo, bi mene na cajte. Ja, itak. In sva mogla imeti, glih ta prav balans sva, en drugmu. No. Je pa ta človek, tudi jaz, ki sem ga spoznal,
tako lepo energijo ima. Tako malo tega. Sem jaz tako rekel, Rok, na primer, ko sem jaz Roka spoznal, pa je mi meni folk rekel, on ful dobro riše. Jaz res nisem verjel, razumeš, on je zgleda, kada je oseben trener. Ja. On ne zgleda, kada je pač nek umetnik ali pa da ima umetniško dušico. Pa sem pa jaz videl malo njegove slike, sem tako model. To je Ful to. dobro ima. Mislim, Ful dobro riše. relativno podoben stil tep, oziroma mu paše ta realizem. Ful se vidi, da sva nekako skupaj delala pot. Točno to, ja. A njega zdaj mečkam bolj v barve meče, jaz sem zgubljen v barvah. Ja. In pač sva cool balance glede tega. Ampak vice pa, da sva skupaj gradila neko pot. Ti te pol črno-bela ti najbolj potegne, ne? Black and grey, ja. Sam si pa tudi barve delal. Mogoče s kakšnim dodatkom barve. Da sem pa full color, sem pa še malo zgubljen. Ja. Smo prav tak poseben stil je, drugo je. Čist drugo je. Ja, ampak se spomnim, ko smo se mi na začetku pogovarjali, si mi rekel, a ti grem kaj z barvami, pa to noter in sem bil tako na fakt stari. Vsako vprašanje, ki si mi ga postavil, sem imel občutek, da je zdaj moje življenje odvisno od tega. Veš? Točen to. Zato pa, naprimer, za neke, ki so ful komplicirajo glede tega, pri tetoverju se malo moraš sprostiti. Ja. Ful je težko sprostiti za nekoga, ki je control freak. Ja. Je to ful zajeben. A veš, ok, en mi bo delal to zdaj za cel life. Ja. In to bo imel cel life. Tudi jaz sem se šel prvega narediti. Tazga, malo bolj Kjer je bil resen. prvi? Nariti. Govoriva za prvega malo bolj resenega. Dobro, ta nariti našteje, no, ajde, šeš. Ta nariti bil v bistvu en joke. Ne vem, če moja mat sploh ve za to. Mogoče ve, zdaj že. Ne vem, mogoče sem mi povedal. Ja, je bi ga. Ne, veš, kontov sem, naprimer, ko mi naredil skico za cel rokav, sem tako, majster, res bom te zdaj od danes naprej forever, stari. Ja. Pač še ima neko težo. Sem pa tako, narediš si malo, pa si tako, ok, fuck it, zakaj pa ne? Je del obleke, ki sicer ne moreš menjati, ampak zelo hiter pa del tebe rata. Ja. A veš? Lepa. Na kakšen način so tvoji tatuji ratali del tebe? Daj mi to povej. Tako. Veš, kaj ti neko prvih 14 dni, ki si ga narediš, ga gledaš takole. Ja. Pa v špegu, pa iz Pa v odzadij, špegu, pa novi selfie, pa na vseh slikah, ki so ga kažeš. Ja, klasika. Si ga da tle, pa se... Ja, ok. Ker skozi je neki treba popraviti. Ja. Ampak se pravi, pa del tebe rata. Pa je pa to, kako so obleke, ne moreš je zamenjati, ampak bolj me na cajte zdaj spomne folk, ful lep rokav, rokav imam. Ja, se to. A veš ga, mislim, čist je že avtomatsko. To je pa res. Jaz v bistvu zdaj na morju, kar še gledam tako, ful lepi tatuji, ni pa tako, da bi bil tatu, a veš, čist normalno mi je že, no, da imam rokav, pa verjetno zdaj še enega imam v planu. A res, boš delal? Ja, sam da malo manj rjav. Pismo, ja, to pa pino z tog dopusta, težko. Ne, se hvala Bogu. A zdaj veliko več časa nameniš sebi, ki si ga na začetku? Ful več. A veš, jaz, naprimer, ko sva začela z Rokijem, sem delal vikende, vse dni non-stop. Pač kadarkoli, bolj sem se jaz strankam prilagajal, pa rekel, ok, haslo, treba. Boril sem se za vsako stranko. Potem sem pa tudi jaz enkrat v eni točki imel malo burnouta. Roki mi je rekel, Pino, ti moraš iti na prisilen dopust. Malo je bilo preveč vsega. Vsak dan delati, od ponedeljka do nedelje, sploh nisem več videl, je praznik, kjer dan je, kva je, sam deli. In tam sem začel pol malo kontati, ok, balance med delom, balance med užitkom. Zdaj v bistvu delam 3-4 tedne, pa imam skoraj en teden fraj. Ful mi je to. Zdaj, naprimer, naslednje let bom imel petke, da pridem v studio, ampak ne bom delal. Pač bom pripravljal mogoče dizajne, spil kavo s folkom, posvet mogoče in to je to. Pač manj. Ful lepo, da si to dojel. Mislim, da vsak dober v svojem fohu more videti, kje je njegova blokada. Ja, vsak pride enkrat v lifeu, se mi zdi, ali pa prideš do ene točke, ki moraš dojeti to. Ja. In pol tvoja reakcija na to definira po moje tvoj uspeh v nadaljnih letih. Točno to. Kaj ni točejo blokado še enkrat, Točno to. Ne, ful sem začel na teh zadevah delati, pa ne vem, ok, ful mi je začel hrbet boleti, pistepino, 30 si, ne bi me smel še hrbet boleti, kakor me boli. Sem začel delati ful več na sebi, ne samo na karieri, ampak tudi na sebi. Se pravi, malo si vzem dopusta,
pejdi kdaj v gym, pejdi malo trenirati, pejdi se malo umigati. Tudi lažje, bolj spočit pridem v službo, pridem z novo energijo, razumeš, pridem gremo tetovirati. Včasih pa spet ponedeljka, razumeš. Sploh tudi, ker si veliko v studiu, malo na svetlobi, v naravi, a ne, tako mislim. Se veš, kje imamo studio, 30 metrov pod zemljo. Majster, jaz ne vidim svetlo, mi smo kaj kazino. Razumeš, ne veš, aj zun, sonce je, aj dež, ali kaj je. In na cajte pač moraš se umakniti ven iz tega. Kaj pa bi rekel, da od tega, kar si spremenil v tisti točki mogoče, je igral največjo vlogo pri tvojem počutju? Kva mi je najbolj dal, v bistvu, kva mi je najbolj pomagal? Ja, recimo, da si pač prišel nazaj do tega state of minda. Dopust. Ampak govoriva dopust tako, da sem dal telefon na stran, šel kajtat, naprimer, za en teden. Ne razmišljam to že vsi vejo pri meni, ki me dobro poznajo, ker grem jaz na dopust, ni Instagrama, ni Facebooka, ni lej, tata tu, lej on, ne vem, bom neki risal, karkoli, takrat sem jaz tam. Bravo. In to je to. In spočijem mozak, ne razmišljam o projektih, ne razmišljam, kva bo naslednji teden, pač res probam odklopiti. Pridem nazaj in ponedeljek mi je amazing. Ko mi čakam, da pridem. Biti v trenutku, a ne? To si omenil. Pač jaz sem to pri tebi enkrat opazil, ko si delal tatu, men. In si ugasnil za, po moje, 1 uro. Ja. In sem te pol vprašal, stari, a si ti to knot padel, in si rekel, stari, jaz nič ne slišim drugega, nič ne vidim drugega, jaz sem zdaj točno kleja, ne? In sem bil tako wow, ne? Ne razmišljal sem, kva bom pol jedel. Ja. Ne, ampak ne hicam se. Padeš na moment tok noter, da si ti tatu, to je to. Shit. Nič drugega. Pač to isto, ne vem, kada reče, ne vem, slikari ali pa karkoli, kada bi si dal slušalke gor in si vsi zunani šumi, ni nič več, sam še ti slika, decid. In to je to. In kaj ti gre takrat po glavi? A sploh so misli takrat? Ne vem, če sploh kontam o zadevah. A veš, kaj mislim, ni da bi zdaj moram pa tako posenčati, pa gledati to. Delam tatu, to je to. Temu rečejo flow. Ja, neka simfonija, neki, ni prazne misli, razumem? Ja. En pregovor sem dober slišal, pazi zdaj, po moje bo to ful dobro opisal, če se ga spomnil. Stress are thoughts without control, flow is control without thoughts. Točno to. Ne, in dejansko je to zelo na drugem polu, ker če si ti v stateu flowa, pač ne rabiš sploh razmišljati, kva dela. In takrat si je najbolj v trenutku, najbolj povezan z sabo, z vsem. In dejansko tetoviranje, zdaj, ko pomislim, zahteva to od tebe do neke mere. Ne? Ja. Moraš biti kle, ne moreš ti razmišljati, kva všedo za kosilo, pa pol klobasa. In tako rekel, če boš ti tetoviral pod stresom, ali pa da te je strah nekega projekta, boš slabo tetoviral. Moraš se sprostiti, moraš zaupati samo sebi, pa stranka mora tebi zaupati. Ja. In takrat imaš ti ta flow. Ja. Če si ti skozi napet, ali pa da ti en skozi gleda, pa premika roko, ni isto, razumeš? Ne moreš se do te mere sprostiti, ne jaz, ne ti. Ja. In se ful pozna to tudi na samo tatuju. Kaj bi pa rekel, da ti gre, nam rekel na živce, ampak da je najbolj moteče, če stranka dela med tetoviranjem? Tako. Pa če se res ne maraš, kaj ti nekdo dela? Ni veliko stvari, da preko tega ne smeš, unga ne smeš, tretjega ne smeš. Ok, jest ne smeš zraven ali pa neke higienične zadeve. Ampak da me pa res motil, sta mogoče 2 stvari, da mi en non-stop gleda. A veš, kaj mislim? Ti narediš 2 linije in on pogleda. Ti narediš 2 linije in on spet pogleda. Majster se ga všla gledal še 50 let, razumeš? Nikamor se ne modi. Pol boš delal selfije pred špeglom, karkoli, glej si ga, sam dej meni cajt, da ga naredim. Pa druga stvar mi je, da te en nekam preganja. A veš, to je isto, kada te je sprašal, še pol ure imamo intervjuja. A kdaj bova konc z intervjujem? Kdaj bova konc s temu? Isto je pri tatuju, da te en sprašuje, a vadon še to naredila? Mava še 15 terminov naprej, on te sprašuje, a vadon še belo naredila? A va še to naredila? Kaj pa to? Ja, glih, da ne, da ti dam mašinco, pa dej pol sam. Stari. Pač take it easy. Prid na tatu, sproščen, pa boš imel
perfect experience. Povzem si cajt. Povzem si cajt, ja, ni zdaj ob 3 imam vlak. Ja. Je proces. A folk dojema, a folk sploh se zaveda tega, da tako, kot na enemu tatu zgleda, ne bo zgledal tudi na njih. A štekaš, pa mislim. Ja. Pač, če ima en tam bodybuilder, recimo Da Rock, veš, ima un tribal kleta tu čez Joško in potem prije en suhec in bi si dal za to narediti. Ja. Pač verjetno mu rečeš, da je samo to, da sva si da jasnava. Tvoja ideja, ne moja. Ja, samo mu rečeš. Pač ja, nekaj izgleda na nekomu dober, na nekomu ne. Tako, kot naprimer čist ne zaradi nič rasistično ali pa karkoli, na črncih tatuji drugače izgledajo kot na belcih. Ja. Eni kože, naprimer, na meni, ki imam zapečeno kožo, drugače izgledajo tatuji kot na tebi, ki smo bolj svetu. Ja. Debeli, nabiti, suhi, na vsakem je malo drugače. Ja. Valjda kot tetover moraš pa malo tudi upoštevati samo fiziko telesa, pa cel flow, kaj kam paše. Zdaj, če bi si jaz dal nek tribal, da bi to zgledal kao ful samjak, ja, vsi bi se mi smejali. Ja, se to je. Veš, kaj mislim? Ja. Na roku, ki je malo bolj atlet, bi bilo to drugače. Kaj pa koža? Jaz se spomnim, da si mi enkrat vmes rekel, ker si mi risal, prej si mi že rekel, bova videla, kako bo koža sprejela. Ne morem ti povedati, kako bo trajal, moram te prvo videti, kako bo šlo. Kaj si te misliš? Zelo ful je odvisen od tipa kože in od pozicije. Na vsakem človeku drugače, mislim, hitrej delaš ali pa počasneje delaš. Na različnih tipih telesa, na različnih pozicijah, hitrej delaš, počasneje delaš. Ne vem, primer na rebrih, se mislim, pod rebri, naprimer, se boš veliko bolj... Se sva ga imela, se spomniš tega? Ja, se. Ja. To so kar boleči predeli. Ja, ta je bil kar. Ja, za velike fante. To bi delal. Ampak tako, odvisno, različni tipi kože različno časa delaš. Ne? In ko začneš, vidiš, ok, ta ful krvavi, ta ful ne. Temu ful lepo upija barvo, drugmu ne. Ful je tudi od genetike, od vitaminov, od kakšen imaš ti nasploh, ne vem, pri puncah se naprimer ful pozna, da se one s krema mažejo. Ja. Tipi se ne. Ja. V večini primerov. In moške noge še enkrat težje delati, kot ženske noge. Pač mi se pobrijemo, se ne pobrijemo, ker pobriješ moško nogo, vidiš une pore, zraven pore, pri baby to vse smooth, valjda bo še 2 uri del tarajal pri tipu. Ja. Da pa delal neke razlike, koga bolj boli, koga manj boli, ja, to je pa bolj mit, se meni zdi. Ne moreš vedeti, ja. To je pa bolj mit. Drugače, jaz imam en nasvet za vse, ki bi šli do tetoverja in pri nama se je to še vedno dobro išlo. Ja. Jaz vedno pretiravam z limonado, preden pridem na tatu. Prejšnji dan, pa preden grem, spijem vsaj tako liter limonade, plus kakršnokoli kremo, ne preden pridem na tatu direkt, ampak en dan oziroma 3 do 4 dni prej jaz to že začnem malo mazati. Hidracija kože, pa pač vitamini nasploh. Ja. Tudi pomaga, naprimer, en dan pred tatujem en easy peeling narediti. Ja. Da skenslaš pač odmrlo kožo dol. Da prideš pripravljen. Ja. Ne pa brita, ne. Ne pa brit. Ja. Kaš nikdaj pride opol z napačno nogo pobrito, razumeš? Cel v stresu. Ali pa se, naprimer, toliko zabrije, da ga ne moram niti tetovirati. Se poreže, ali kaj? Ja. A veš, daj to pol prepust nam. A veš, pač ti prid tja, sproščen, z vitamini, z vsemu, make cool experience. Ja. Če bi te vprašal eno stvar, ki bi rekel, da jo imajo vsi najboljši tetoveri skupno, kaj bi mi rekel? Svobodo. Svobodo do ustvarjanja? Svobodo do vsega. Svobodo do joba, svobodo do ustvarjanja, svobodo do strank, svobodo do kreiranja, vse skupaj. V tem sem kar kontal. Pač kaj bi bila ena stvar? Pač razlika med dobrimi in slabimi je glih, se mi zdi, koliko si pustiš te svobode. A veš, kaj mislim? Razumem. Privilegij, svoboda je privilegij. Tako. Kjerkoli. Pa zaslužiti jo je treba. Tako. Ja, ne. To se mi tudi večkrat dosti pogovarjamo. Ja. Ne. Do neke mere si ti obrtnik, sem kad pa ti rataš svoboden, pa lahko delaš na kreacijah. Si pa artist. Tako. In to dvoje pri tetoverjih ful drugače. Imaš obrtnike, pa imaš artiste.
In razlika je v tem, da artisti imajo svobodo, obrtniki si jo pa ne vzamejo. Ne, da si jo ne vzamejo, sam pač jim sede ta način. Misliš? 9 to 5. Eni delajo zato, da sam delajo. Nič narobe s tem. Tudi tetoverji. Tudi tetoverji, valjda. Enim ni vse, mislim, enim je pač, govorim tako, kar vidim, naprimer, po teh zadevah, po konvencijah, karkoli. Eni so pač tako, kva bi imel, to bi imel, ok, pak, naredim, daj mi denar, čau, vija. Eni se pa pač igrajo zgodbo, igrajo glih to, svobodo z vsem tem ustvarjanjem, svojimi skicami, kreacijami. In to loč dva tipa tetoverjev. Hudo. Sam, ki si konvencijo omenil, to je kar hardcore, ne? To mislim, tudi za vas tetoverje je naporno. Kva šele za unga, ki pride pa pusti, da mu celo nogo v enem dnevu porišete. To za 3 dni je zapored. 3 dni zapored, to je za velike fante. To je za veterane tetoviranja, tako bom rekel. Da, ne vem, imaš različne načine, tako je tekmovanje. 3 dni ponovadi traja, prvi dan imaš eno kategorijo, drugi dan imaš druge kategorije, tretji dan imaš tretje. Pa imaš pa best of day, best of cele konvencije, dni da ni. Pa ponovadi delamo malo večje projekte, pa imamo tam folk, ki nam pusti, lej, deli, kar ti paše. A zdubu kakšen nasvet od kakšnega hardcore proja, ali pa ki ga zelo spoštuješ na teh konferencah, ali pa kakorkoli v zvezi s tetoviranjem, ali pa z lifeom, ki ti je tako ostal v spominu? Ja, ena mi je ful dobro ostala bolj tehnika tetoviranja, kakorkoli, ampak počasneje delaš, hitrejš delaš. Okay. Kontradiktorno, ne? Ampak kad ti enkrat razumeš, kva ti je on hotel povedati, jaz sem bil zmeraj včasih tako, ko sem delal, pa to, bil sem v stresu. Flow, počas grad, počas deli z rokam, počas me imuve, deli, kada si eno statujem. In hitrej delaš. Hudo. Pismo, ima smisel drugače. A veš, kaj mislim, kaj velikrat vidiš na konvencijah, kaj folk all over the place, dela eno stvar, drugo, skače gor dol, živčen, koža cela rdeča, prerije folk ali pa karkoli. Dej sprost se, počasnej deli grad sistematično in boš delal ful hitrej. In tam je taka ostala ful cajta v glavi, sem tako, fakt sem prav. Sem si dal na manj mašinco, sem bolj počas začel delati in dejansko sem v 3 urah naredil, prej sem imel naredil tok, zdaj naredim tok. Čisto drugače sem začel dojemati to zadevo. A ima veze tudi, ki si rekel zdaj, da če počas delaš, hitreje delaš kakorkoli, a ima veze, na kakšen način ti tetoviraš človeka, koliko to tudi njega boli? Definitivno. Ja. Definitivno. Pač zelo simpel. Pač če se v štilotu sistematično pa gradil lepo počas, pa se ne vračal nazaj, bo imel on veliko lepši experience. Kakor da, bejva malo tle, pa dejva spet malo tle. Ti glih pozabiš, da te tle boli, pa se spet vrneš nazaj, pa dejva še malo tega, dejva še enkrat, tle moram še malo popraviti. Ja, majster, na koncu si že misliš, a si ti že fertik to naredil, ali me jebeš zdaj, ali kaj se dogaja? Eni placi so tako, sploh nisem čutil, da sme risu. Eni placi, stari moj, takle gor, ta je bil... Nisva bila best frienda, praviš. Ne, pa najhujši pa žlička, tle vmes. Žlička, kaj pa rebra, te niso? Ne toliko, kot to. To je bilo grozen. To je bilo tako 9 od 10 bolečina. Takrat sem jaz zelo grizel, sej ti nisem mogoče to pokazal. Nis mi pokazal, ja, sej to. Ampak sem rekel, sej ne more biti še velika, ne. Pa nisva dolg delala. Ti si bil zelo hiter, no. Vse si šlo zelo hiter, zato sem zmeraj zdržal. Kao se bom, zdrž še pol ure, pa je to. Ja, sej to, ja. Ne, pa tudi te pauze vmes, to sebe. Tudi to. Ja, veš, kaj sem ti hotel sam še reči? Za tole hitrost, pa za mesta, ne, Kje ti misliš, da najbolj boli? Oziroma po izkušnjah, ki ti jih je folk povedal? Najbolj boli tam, ko so pregibi, pa kjer je kost pa koža bliz. To je členki, rebra, lobanje, pregibi, te zapestja. Mene osebno je naprimer najbolj bolel pod kolenom. Se pravi ta pregib, ne. Direkt pod kolenom. Oh my god, stari, to je bilo pa dio pamet. Vem, da mi je takrat vmes prišel brat pozdraviti, pa ga imam zelo rad, pa vse, pa je bil tako, Pino, ko si sam.
rad te imam, sam pejt, vozi, ne pogovarji se z mano, sam bejš mi stran. Ko sva bila 1/3 uro že tam na unmo pregibu, nismo bili več prijatelji. Pač vse mine. Ja, vse to. Česa ne bi tetoviral kot motiv? Kot motiv? Ja. A Majster. je kakšna stvar, ki jo ne bi? Jaz sem zelo odprte narave, jaz bi tetoviral marsikaj. Nimam neki ful tako, mogoče nekih ekstremističnih zadev glede verstva, karkoli to ne bi mogoče. Ja. Marsikaj pa bi. Nimam zadržkov, da delam, ne vem, bojler nariti. Zakaj pa ne? Dobro. A veš, kaj mislim? To se zaglih zdaj spomnil, da je pač ena stranka bila, ki je hotela bojler nariti. Pač Ja. imaš svašta od folka. Kaj odslovim, ampak bi pa tudi kaj naredil. Marsikaj bi naredil, brez problema. Zakaj pa ne? Ja, se res. Edin kakšne take ekstremne, to se strinjava, ne? Da bi kdo kakšnega, ne vem. Ja, sej to. Mislim, jaz zmer pravim, jaz nisem tvoj psihiater, Točno to, psiholog. Koliko si sploh tikle odgovoren, kaj da Sej to. zgora, ne? Do neke mere mi je zdrav razum, ajde, zdaj pač nekje se tudi meni ustav, ampak če imaš pa, če pa ti malo kukulele, ja, kva ne jaz. Kva pa... to se te hotel vprašati, če ja. A mi bo šla mi je. So sen. Hotel sem te vprašati, kakšno smešno stvar, ki se ti je zgodila med tetoviranjem, oziroma tako, ki si crknil od smeha, ali pa pol mogoče, ki je nekdo šel, da je bila neka taka situacija. Ja, velikrat se je že zgodil, marsikaj, stari. 10 let tetoviranja v studiu se marsikaj zgodi, tako ti bom rekel. Ja. Vidiš take in drugačne, od čist crazy ljudi do zelo kulturnih, no, tako bom rekel. Ne vem, da tem primer, da ne vem, enkrat res nagražem prdelna, razumeš? Ampak tako, polka je že šla ven. In mi, naprimer, bila sva sama z Rokom v studiu, razumeš? Sama z Rokom v studiu in ga ona duzne na hitro in gre ven. Mi z Rokom se gleda ono, a si bil ti? In jaz gledam Roka, stari moj, ne, a si bil ti, kao? Ali da si bi rekla, ne, razumeš? Pa ugotovijo, ona ga je dala, pa je šla. Naprimer, to je bila ena taka. Pa ne vem, imaš... Trigger. To je bil tringel, ja, lahko vidimo rekla tringel. Ne, imeli smo, ne, full folka pride tudi zdaj kakšno res crazy idejo, pa si tako majster, pač ne bo šlo to čez. Se mu ne smejiš, ampak si rečeš, ok, nekje pa tudi mi, ne vem, veverca, ki mi leze v rit je bila ena. Fuck. Pač crazy, razumeš, rečeš, ok, mogoče nismo prava izbira za tebe, pa pač vozi ti. Ampak ja, imaš 100 ljudi, 100 čudi. Shit, stari. A doskrat higiena, ne? Ja. A doskrat kdo pride, ki smrdi? Tudi pride do tega. A rečeš? A imaš sam tako deodorant, pa sam... Nikoli ne bi rekel, kva smrdiš, na živce mi greš ali pa kakorkoli. Ampak to je isto, kot da bi zobar je vprašal, a te folk kdaj pride, kad ti iz ust smrdi. Ja, pride. Ampak tako ti mi rekel, je neki živčen švic, je pa neki 5 dni neopran švic. To dvoje je velika razlika. Ja. Imamo svoje špricle, pa vse to, da malo zakamufliramo vse skupaj. Pač ne moč pa zameriti eni študentki, ki pride, ne vem, ki pride na izmenjavo, pa cel dan hod po Ljubljani, pa si pride delati tatu na nogi, daš tum vdol, ja, glih, da ne skupaj padeš. Pač malo razkužaš, spucaš, kakor se le da in pol začneš. Ne? Ja, štekam, ja. Pridejo pa tudi taki momenti. Meni je ta bivši tetover enkrat razlagal to, ne vem, če sem ti povedal kdaj. Sem ti povedal. Je tip risal na stegen, ne? Neko vrtenco ali nekaj. Ja. Pač dobra bejba je bila, je rekel, ne? Ni bila neka zanemarjena, da bi rekel karkoli, ne? In on nariše in on prav stari. Jaz cel cajt sem stari, jaz sem vohu ribe, ne? Oh my God. Ja, jaz sem cel cajt vohu ribe, ne? In on riše, jaz temu, ja, in kva? In pravi, men v zadnjih 20 minutah kapne stari, ta si jo pa že ni umila po moje, 1 mesec, ne? No ja, in je rekel, da od takrat naprej pač tako je zelo previden, da pove prej, da se je treba pač umiti. Mislim, meni je tako pač zdrava pamet. Ne bom ti zdaj rekel, če si už na intimi delu 5 se prat. Pač
logičen je, mislim, se mi zdi, da pač poskrbiš za svojo higieno. A bi ustavil vmes ali bi pač zguril? Kaj bi ti naredil? Oh, moj bog. Bi guru. Bi guru. Nimaš kaj, pač odmisliš in gremo dalje. Ja, točno to. So dobri dnevi, so slabi dnevi. To bi bil slab dan. Ampak ja, marsikaj doživiš, kvačeš. Až eni tudi nenormalno švicajo. Ne moreš mu zdaj zameriti zaradi tega, ker pač se veliko znoji, sploh kaj živčen. Kaj moš rekel, ne vem. Ali pa ne vem, ima veliko mazolov. Moš rekel, nekaj odraščati, razumeš? Pač ne. Razumeš, pač sprejmaš to, ne. Ja, moraš pa povedati ti tudi iz svoje strani, ne, pač ne zdaj ignorirati tega, pač reči, lej, težko ti bom karkoli naredil, a ne, zaradi tega pa tega. Tako. Pač upozoriš na te zadeve. Ja. Ej, kaj pa folk, ki ima, ne vem, tako, ki je zelo poraščen, recimo, da bi ti prišel kaj po hrbtu, nerealno kosmat. Uporabiš to kot 3D efekt. Wow. Naredi sam oči, pa je lev. Ne, del našega joba je tudi britje. Tako da, če nam mogoče tetover, bom brivc. Ja, to bi bilo naslednje vprašanje. Kaj bi bil, če ne bi tetoviral? Tiskar ali pa brivc. Tiskar ali pa brivc. To je to. To je že imaš izkušnje. Brivc že praktično sem, tiskar praktično sem, sam drugo plate. Ja, hudo. Ne, hotel si da vprašati, a igra, mislim, tako, ok, pobriješ že, ampak a obstaja gostota dlak, ki pač ne moreš tetovirati pod njo? Ali se je to kdaj že zgodilo, da bi kdo preko smrt, da bi tam od spodaj naredil tatu? Tako ti mi rekel, moraš mu že vnaprej povedati, da ta tatu pod temu gozdom tvojemu se ne bo tako dobro videl, kaj na temu delu, naprimer. In more to v zakup vzeti. Ja, direkt. Ali pa si brije hrbet cel life, ali pa roko cel life. A veš? Yep. More, mislim, se ga opozori, ni pa zdaj, da bi ga skenslal. Ja. Kakšni so plani z Brown and Blackom? Ogromen delaš tudi na nekem, kako bi rekel, mrču, kdaj imate kakšne te arte, guest artisti pridejo. A imaš kakšno tako vizijo? Ali ti je bolj nevažen samo, da ste dobri v tem, kar delate in vse, kar pride, pač dejansko se razvija sproti? Jaz sem ful bolj tip, da imam neke dolgoročne cilje, ni pa tako, da je to zdaj črta, ki se jo moramo držati. Ja. Zmer sem bil bolj go with the flow varianta, pa vidiš, probaš to, probaš tret. Vidim, kva tudi drugi delajo, kaj tudi v tujini delajo, probam slediti temu. Na koncu mi je pa bolj važen, da smo ena velika kuča, ki lahko prideš k nam, pa dobiš ali tatu, različni stili, da res prideš, pa da imaš nabor pester med artisti in se odločaš. Smo bili pa zmer taki, da nismo full ven metal, da nismo bili tako, največji tatu studio, bla, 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 full nas je ali pa neki. Veliko folka, ki jim rečem, ok, pri nam jih je 9-10, tako, kva model? Ja. Sploh ne vejo. Ne, to je recently, ne. To je sik, stari, hudo. Ampak se zmer držimo bolj tega, ne delo govori za sebe. Bravo. Ne, mi smo to pa pa tret. Ja, ne hype, ne? Točno to. Ja, ampak zato je pa potrebno fule nepotrpežljivosti, ne? V 10 letih si ti nabral točno to. Renomeja, ne? Mislim, ti lahko hypaš ful, pa govoriš koliko si jak, na konc bo bookingi pa vse to ti bo pokazal. A greš ti v pravo smer, a ti ne greš v pravo smer. Lahko si ti na Instagramu, ne vem kakšen jack, ampak lej. A ti, mislim, jaz bom dal link do Brown and Blacka, do Instagrama, do tvojega IG-ja. Se lahko, mislim, folk se komod rezervira termine, da ste open for bookings. Always. Top, hudo. Karkoli, a veš, tako sem ti rekel, ne, tudi če ni zdaj, Pino dela zdaj sam Black and Grey realizem. Ok, mogoče, če imaš kakšno drugo idejo, imamo fante, ki jo zrihtali tudi to. Ja, mislim, ne vem, meni si tudi te druge tetuje naredili, niso niti malo realizma, stari so to klepi, ja, veš. Točno to, marsikaj bom vzel. Zato, ker tudi jaz kdaj rabam odmik od vsega skup. Probam nekaj novega. Ja, hudo. Fine line, ne vem, karkoli. Probam barve, probam tret. Nikoli ne veš, kva mi bo točen sedel. A veš, kaj folka prav, zdaj sploh vidim pri teh novih tetoverih, pri mladih tetoverih reče, to je moj stil. Stil bo povedal tebi, kva je tvoj stil. Veš, ko mislim? Ja. Hudo. Čez cajte to rata tvoj stil in to pol je tvoj stil, se meni zdi. Ne tisto, kar si želiš. Ne pa, da rečeš, pogledaš nabor, jaz bom pa delal za to in to je moj stil.
Ok, cool, majster. To je full powerful, kar si zdaj povedal. Da tvoj stil v bistvu te pove, da je tvoj. Ja, ne znaš, veš kako, pač pripeljete do nekega stila. Meni je zmer cool probati fulejnih naborov. Jaz sem delal v studiu, ko smo delali štempilke varianta, traditional varianta. Ja. Moj iskren mnenje, jaz, ko sem začel tetovirati, sem mislil, da bom delal neo-traditional. Ne neo-traditional, kartun. Velike učke, full brvito, grafiti varianta. Majster niti mal nisem v tej smeri, zato ker mi je bilo dolg čas. Probal sem jih par narediti, sem tako, neke osnovne linije, malo posenčeš, to je to. Ja. Zanimivo mi je bilo bolj kompleksne zadeve, bolj detaljirane take zadeve. Ja. In zato zmer pravim, probi, stil bo najdo tebe, ne ti stila. Hudo. A tudi zdaj, če bi nekomu dal ti na svet zdaj, enega sva prej dala čez, ki si ga dubo, kaj bi dal tako na svet nekemu tetoverju, če bi lahko sam eno stvar mu povedal? Bodočemu tetoverju, kakorkoli. Ne prehitevi. Ne prehitevi. Kaj pa, kar. Preveč folka čez noč hoče rata dober, pa preskočiti vse to. Začni biti najprej smetar, po domač povedan, deli smeti, napiske, miniaturne zadeve, toliko, da ti vidiš, vsak napis na tem delu kože ali pa na tem delu kože je drugačen. Se drugač dela, se drugač koža odziva. Daj se najprej osnove nauči, pa pol prej dalje. Folka hoče preskočiti cel ta proces. Vsi pravijo, se jaz tega zavedam, da je to proces gor dol, pa ga pa vidiš čez 2 meseca dela realizem, portrete. Ni čuden, da pol na 9gag vse zgleda, razumeš, en uč tle. Razumeš, daj proces je to, počas. A bi tudi nasplošno rekel, da je to tako nekaj takega, kar bi svetoval komurkoli, s čimorkoli se tako ukvarja, da je sam odgovoren za svoje kreacije, svoje delo? Ja, mislim, sploh živimo zdaj v enem takem obdobju, da bi vsi ful na hiter radi nekaj dosegali, pa prišli do neke točke. Pa vsi govorijo, struggle, gor, dol, ampak mislim, da zelo malo jih pa zares je pripravljenih komitati na long run. Veš, kaj mislim? Vsi so kao humble, pa razumem, kaj bo vzel, da pridem do tja, ampak čez 2 dni pa on, majster, kdaj bom jaz držal mašinco? Daj ti najprej posprav smeti, pa malo se naučil higieni. Veš, kaj mislim? Počas, to je proces. Ta old school ti je kar nekaj dal, ne? Glede na to, kako je tebe tretiral človek, ki je tebe nekako mentoriral na začetku. Jaz sem preletel v studio, tako kaj večinoma danes preletavajo. Razumeš, prideš tja, moja portfolija, to pa to sem že tetoviral, jaz že nekaj znam. Majster rekel, to je kar nekaj. Pozab, kaj si znal. Začneva, to je WC, to je miza, to je higiena, tako se razkuš, tako se priprav postajo in sem delal to cel dan skozi. Po enem letu, pa dober let, pa pol je on rekel, to je mašinca. Hudo. In da ni bil to začel. Mr. Miyagi, stari. Mislim. Da wax on, wax off. Ne, ampak mi je cool bila, na začetku sem se ful bunil, pa sem bil tako, na živce mi gre cel ta pristop, bla, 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 zakaj meni to treba. Zdaj, ko gledam nazaj, ful sem rabo to. Ja. Ker drugač bi bil odplaval v svojo sceno. Vse to. Dobiš krila, ne vem. Moraš si zaslužiti, folk si danes pač ne rab nič več zaslužiti, ko vse dobijo na fucking telefonih, takoj, zdele, niti ne rab biti realnost. In lih zanj sem poslušal, en problem, kar ratuje, je, da ljudje brez izkušenj mislijo, da vse vejo. Ker so to slišali, prebrali, je to naredil itd. In danes v tej dobi, ki toliko informacij fašeš, stari moj, mislim, en bo dosta tujo videl, bo mislil, da zna tetovati. Medtem, ki je izkušnja unata glavna in ti pač izkušnje si dubo in je ful dobro, da si tukaj zdaj zapakiral. Zato je tudi cool delati v večji ekipi, ker dobivaš neko znanje od enega, od drugega, od tretjega. Ampak najlažje je v bistvu odpreti svoj salon, sam pri sebi doma glih, da ne, in delati rahlo na črno. To je nekaj najlažjega, to lahko vsak naredi. Sam, a je to prav? Definitivno ne. Dej pejt se učiti nekam, pa pejt čez ta proces, ko še enkrat, če tako gled, naprimer pri sebi, če bi zdaj za nazaj lahko nekaj popravil. Takoj bi šel v tattoo studio. Takoj bi šel delati handmu proper, ker bi preskočil naprimer
5 let par let nekih glupih tatujev, nekih, kako se prežge mašinca, kako se razkuš, kako je tret, šubi takoj do proper tatoverja. Ker bi preskočil te 3 leta učenja, naprimer. Pa verjetno bi čist drugače bila moja pot. Ampak tetoviral bi 100%. Tetoviral bi pa zih. Ne vem, če sploh kaj drugega lahko delo. To je res, ne vem. Tako čutiš to povezano s tem, da pač si rojen za to. Ja, ni glih tako, da veš, folk si predstavlja, narediš prvo tatu, rečeš, aha, to je to. Ne, ni se to zgodilo, ni bilo tako, ampak že kot mulcu so mi bili tatuji zmer zanimivi. Gledal sem ga moj dedi ga imel, naprimer, smo tako, ful zanimivo, gor dol. Pol vidiš kakšnega bajkera, si misliš, ful dober, in nekako imaš to skozi v podzavesti. In pol počas prehajaš do tega. In v bistvu najprej bil hobi, pol pa hobi ratu job. A ti je kdaj žal, da je hobi ratu job? Velikrat se moram nazaj spomniti, da je to hobi. Znaš, kaj mislim? Je prav, da sem se ga lotil malo bolj resno, sam ne smeš se ga pa spet preresno lotiti. Ja. Še zmer delaš neki, eno za cel life, ok, moraš biti do neke mere resen. Sam še zmer pa je art. Ja. Igrej se, pogovarjaj se z ljudmi, naredimo lepo izkušnjo, uživi v temu, a razum? Ni zdaj strogo. Yep. Je bil to tvoj prvi podcast? Si že bil, a ne, na podcastu? Bil sem že, ja. Si bil, ja. Ne parih, ampak tetoverskih. Staj praktično to. Fizda, dobro ti greš, stari. Jaz sem ful užival. Ja? Pelil si me malo čez te zadeve. Malo si me presenetil, koliko si dejansko, kako se je to slišal, ampak res se ti pozna praksa, da se dosti pogovarjaš med tetuji. No? Res, ja, se pravi. Ful si dober sogovornik, res. Ful folka pravi, da smo zelo sproščeni. Ti pravim, malo smo frizerke. Nerealno je. Nimaš kaj. Hudo. Škoda se ti hočeš vprašati. Ta je take, kaj vprašam vse goste. In sicer, če bi jutro umrl, kaj bi sporočil svetu? To sem, my god. Edina deep stvar danes. Edina deep stvar. Ne povedati mami, da sem se tetoviral. Naprimer, ne vem. Iskreno se pravim, jaz sem glede teh stvari, ne vem, težko ti rečem. Kaj bi rekel, stari? Jutri greš, svoje si naredil, eno sporočilo lahko pustiš. Kaj bi rekel vsemu človeštvu? Lahko jim rečeš tudi vsenje. Čisto vsenje. Ja, ona klasika je, mejte se rad. Ne, mejte se rad, naprimer, ampak ne vem. To je bil v bistvu edino vprašanje, ker res ne vem, kako odgovoriti na tega. Ker se ne vem, iskreno. Okay. To je odprto vprašanje, da ne moram reči ene stvari. Ali pa mogoče moji možgani preveč preveč enih stvari bi rekel, da preko, evo, točno ta stvar. Bom ga malo obrnil. Ok. Na katero stvar, ki si jo do zdaj naredil, si najbolj ponosen? Ja, definitivno je pač tattoo studio, stari. Takega imamo midva z Rokijem, stari. To je to. Hudo. Pač to je kaj en otrok, da znam ti drugače povedati. Pač firma je otrok. Da si se postavil zase na svoje noge, ustvaril nekaj svojega. Točno to. In cool mi je, da mi naprimer starši niso do te točke pomagali. Tle imaš denar, probi, sej ti bo ratal. Ne, shasli, probi sam, šel boš gor, dol, levo, desno, sever, jug, ni da ni. Ampak boš cenil celo pot. Cenil boš celo pot. Evo ga. Ok, zato pa ti vodiš skozi podcast, jaz pa odgovarjam. Ne, hudo. Ful ti hvala, Pino. Hvala Kako ti je bilo? Vrhunsko, sproščeno. Ja, všeč mi je. Easy. Top shit. 30. termin. 30. termin. Kaj že dalje? Delava dalje. Točno to.